Hvala lepa za besedo, spoštovani gospod predsednik Evropskega parlamenta, gospod Antonio Tajani, dragi prijatelj, spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, Borut Pahor, spoštovani gospod predsednik skupine Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu, Manfred Weber, drage ekscelence, vsi prisotni, družina dr. Jožeta Pučnika, Gorazd. Veliko čast mi je, da kot naslednik dr. Jožeta Pučnika na čelu Slovenske demokratske stranke spregovorim par besed ob tem slovesnem dogodku. Gre za veliko stvar. Besedo stvar je uporabil tudi največji še živeči slovenski pisatelj dr. Drago Jančar, oziroma Drago Jančar, doktor še ni, ko je pred 28 leti opisoval slovenske politike. Takrat smo nekateri šele vstopali na to prizorišče, dr. Jože Pučnik pa se je na to prizorišče vračal. Drago Jančar je zapisal, da se dr. Jože Pučnik od ostalih politikov v Sloveniji razlikuje po tem, da gre njemu za stvar, za ideale, da je idealist, da mu ne gre za koristi, ampak da mu gre za stvar. Zdaj razložiti to stvar v recimo politično bolj razumljivem jeziku je možno tako, da uporabimo tri pojme: človekove pravice, demokracijo in samostojna Slovenija oziroma pravica naroda do samoodločbe. Zdaj, ko je dr. Jože Pučnik govoril o človekovih pravicah, v času, ko se v Sloveniji, ki je bila takrat še del Jugoslavije, o tem praktično ni smelo govoriti, to, če uporabimo sedanjo terminologijo, je bil takrat sovražni govor. Ampak ko je dr. Jože Pučnik govoril o človekovih pravicah, je vedel, o čem govori. Bil je zaradi časopisnega članka je bil obsojen na 9 let zapora, strogega zapora, od tega 2 leti prebil v samici. Jaz sem imel to čast, narekovajih ali pa nesrečo, da sem dvakrat, na srečo za zelo kratek čas, delil iste celice kot on. In ko je dr. Jože Pučnik spregovoril o človekovih pravicah, je vedel, kaj so to človekove pravice. To ni bila salonska debata in v bistvu so se demokratične spremembe v Sloveniji začele okoli razprave o človekovih pravicah leta 1988. Zdaj, ko Jože Pučnik govori o demokraciji, je tudi vedel, o čem govori. Potem, ko po prestani zaporniški kazni zanj ni bilo kruha v Sloveniji, je moral v izgnanstvo, še v Nemčijo, v zahodno Nemčijo takrat, ki mu je dala kruh, moral si je ponovno pridobiti izobrazbo, ker mu niti diplome niso hoteli poslati, čeprav je že enkrat v Sloveniji diplomiral, in tako prišel potem vse do doktorata. On je spremljal tako imenovano zahodno demokracijo od blizu in ko se je vrnil v Slovenijo na začetku slovenske pomladi, je vedel, kaj to pomeni. Mnogi, ki smo takrat stopili v slovensko politiko, nismo niti vedeli, kaj to pomeni. Za nas so bile vse stranke, samo da bi jih bilo več, pravzaprav enake, samo da bi ljudje imeli možnost izbire, ker prej te izbire ni bilo. Dr. Jože Pučnik je bil tisti, ki je v Slovenijo prinesel vedenje o tem, kaj demokracija je, kaj pomeni izbirati med več različnimi opcijami, med strankami demokratičnega loka, in Jože Pučnik je bil tudi demokrat, ki je znal presegati razlike. V koaliciji Demos, ki jo vodil, je bilo 6, na koncu celo 7 strank in ta koalicija je bila ne samo uspešna na volitvah, ta koalicija potem tudi vodila slovensko demokratizacijo in osamosvojitev. In bil je sposoben dosegati soglasje tudi preko te ločnice, ker je pač pri ključnem projektu osamosvojitve Slovenije Demos dosegel soglasje, ne 100%, ampak veliko politično soglasje, ki je omogočilo, da je slovenska osamosvojitev obstala, čeprav takrat na stavnicah svetovne zgodovine nismo kotirali ravno zelo visoko. In seveda ime dr. Jožeta Pučnika je nedeljivo povezano z slovensko državo. Dr. Jože Pučnik je bil tisti, ki je potem, ko je 90% Slovencev in vseh drugih državljanov živečih na ozemlju Slovenije izglasovalo samostojno državo,
izgovoril tiste besede, ne, zdaj gre za Slovenijo in to je treba vzeti resno. In dr. Jože Pučnik je bil tisti, ki je takrat, ko so nas čez pol leta napadli s tanki in avioni, nominalno četrta najmočnejša armada na svetu, izgovoril besede, zdaj moramo biti pogumni. Slovenci smo bili takrat pogumni in zaradi tega imamo danes samostojno državo, ki je članica Evropske unije, članica Zveze NATO, ki si je izborila svoj prostor v evropski družini, v neki družini, ki jo je dr. Jože Pučnik gledal na enak način kot ustanovitelj Evropske unije, kot projekt miru in blaginje in kot projekt, ki lahko raste in obstane na osnovi vrednot. Ne, na osnovi vrednot, kot je prej spoštovani gospod predsednik Evropskega parlamenta poudaril, ki nas združuje. Dr. Jože Pučnik je poznal Evropo, kateri se je Slovenija želela pridružiti, ni imel iluzijo o tem, da je to nebeško kraljestvo, ki je dano enkrat za vse in lahko ostane, ne glede to, ali se bomo za to trudili ali ne. Dejal je za Evropo, kakšna je zamišljena, od ustanovnih očetov se je treba truditi vsak dan. In to je tudi počel. Zato je to današnje dejanje po mojem skromnem prepričanju dejansko neka pika na i teh njegovih prizadevanj, tako za človekove pravice, demokracijo in pravice slovenskega naroda in tudi združeno Evropo. In še enkrat, dear friends, President Tajani, President Manfred Weber, and Milan Zver, the initiator of this idea. Thank you very much. I'm deeply moved at this moment, and I'm deeply convinced that Mr. Jože Pučnik is here today. He will be, as a humble man, also very touched, but at the end he would say, forget this, this is nothing. As he always said when somebody offered him deserved honor or some kind words. But we are speaking instead of him today, and we say not only thank you to all of you who contributed to this great moment, but first of all, thank you to Dr. Jože Pučnik for everything what he had done in his life. Thank you.